Na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko smo pripravili sistem, s katerim je sistem z kolesom M-Bike, s katerim je mogoče mehansko energijo uporabnika pretvoriti v električno energijo. To storimo z generatorjem. Potem pa to proizvedeno energijo uporabimo za napajanje lučk na božično-novoletni jelki. Lučke na jelki bodo nameščene v 8 po višini razvrščenih pasov, kar pomeni, da bolj bomo poganjali obe kolesi, več lučk bomo tudi lahko prižgali. Kolesi M-Bike bosta nameščeni vzporedno, kar pomeni, da bodo uporabniki lahko med seboj tudi tekmovali in pa vse meritve bodo prikazane na zaslonu. To je v sklopu projekta Gonim za lučke. V sklopu projekta Poženi ti to zmoreš, pa bosta poleg tudi dve kolesi na trenažerjih, na katere smo namestili merilne sisteme, s katerimi bomo merili skupno kilometrino. Od te skupne kilometrine, ki bo tudi prikazana na zaslonu in pa na zaslonu glavnega odra, pa je odvisna končna donacija. Na projektu so sodelovali zaposleni na Feri UME in pa tudi nekaj študentov. Študenti pa smo bili iz področja elektroenergetike, elektronike, mehatronike in pa računalništva. Tako da lepo vabljeni na Trkljevo na Štukljo tudi z naše strani.